Spoštovani predsednik Pahor, zdaj je vaša prioriteta uloviti francosko-nemški vlak, tako imenovani pakt za evro, povečati našo konkurenčnost. Ste se kdaj resnično zamislili, ali nam je tega sploh treba in kam nas to pelje? Konkurenčni s kom? S Kitajsko? Se hecate? Da se odrečemo človekovim pravicam, pravni socialni državi, ki nam jo prav tako s vsemi vašimi reformami poskušate spodnesti, da so krasti. Država se pravzaprav vse bolj obnaša kot neke vrste banka. In v zameno za socialne transferje bo izvaja nacionalizacijo premoženja državljank in državljanov. Mislite, da res hočemo to, da je to smer razvoja, v katero se želimo iti, drveti za kapitalom in še večjim profitom, samo tisti, ki do njega lahko sežejo? Smo videli in živimo o tem, kam bo nas je ta logika pripeljala. Smo spoznali, da ne deluje. Še več je samo uničujoča. Lahko pa smo edinstveni na nekaterih področjih, ki so nam lastna, kot naravna in kulturna dediščina. Ali pa če se odločimo, da bodo naše strateške prioritete znanje, inovativnost, izobraževanje, samooskrba hrane, trajnostni razvoj, UTD in podobne stvari, ki ljudem prinašajo blagostanje. Razmislite.